kongresnice, spoštovani kongresniki. Ne bom vam na dolgo in široko govoril o zgodbi, ki jo lahko vsi te dni spremljate intenzivno po medijih. Prosil bi še prijatelji Iva Gosperola, če se nam pridruži za mizo. Hvala. Torej, moj uvodni nagovor bo kratek. Ideja za akcijo, ki jo spremljate, se je sicer rodila v glavah štiričlanske skupine, ki jo sestavljamo Janez Šuštaršič, Marko Pavliha, Rado Pezdir in moja malenkost. Ampak potreba za to akcijo pa je bila v zraku že zelo dolgo časa. 100 tisoč državljanov Slovenije, ki razmišljajo podobno kot mi, enostavno nimajo prave izbire na volitvah. Zato ostajajo pasivni, ne hodijo na volitve ali pa na volitvah volijo z zatisnjenim nosom. Mi smo ljudje, ki jim je dovolj delitve na leve in desne. Smo ljudje, ki nam je dovolj prepirov, prestižnih bojev, afer, teorij, zarot in drugih negativnosti v politiki, ampak bi preprosto radi dosegli profesionalno in učinkovito upravljanje države. To je tisto, kar si želimo. Politiki bi radi vrnili ugled. Želimo pokazati, da je lahko to plemenita dejavnost in ne samo poznata za nekaj slabega. Slovenija je čudovita dežela, polna je pozitivnih ljudi. V 20 letih je naredila neverjeten napredek, neverjetne rezultate od demokratizacije, osamosvojitve, vstopa v Evropsko unijo, prevzema evra, vstopa v šengenski prostor. Leta 2008 smo bili prva nova članica EU, ki je predsedovala Evropski uniji. Leta 2008 smo dosegli 91% evropske razvitosti. Ves čas so krivulje naraščale. Prišli smo na 31. mesto na svetovni lestvici konkurenčnosti. Zato se je iz različnih razlogov začela stagnacija. Mi se ne bomo ukvarjali s tem, kdo je za to stagnacijo kriv, kdo je kaj naredil narobe. Mi gledamo naprej. Želimo delati in reševati probleme te države. Z načinom vodenja našega projekta Državljanske liste smo pokazali, mislim, da lahko to rečemo danes, kaj je ta profesionalnost in učinkovitost. Mi smo danes 12. dan po naši dokončni odločitvi. V tem času smo postavili močan in učinkovit volilni štab, brez kakršnega koli kapitalskega zaledja, začeli praktično iz nič, dali na papir odličen in zelo konkreten program, našli nabor, prvi nabor, ni še zaključen, imenitnih kandidatov, ki jih vse druži to, da so se v svojem življenju izkazali z rezultati, z dosežki, bodi si v gospodarstvu, v javnem sektorju, v prostovoljstvu, vse povsod. To so naši kandidati, čas za zaključek kandidatne liste seveda še imamo in v naslednjih dneh se bomo intenzivno ukvarjali ravno s tem. In v teh 12 dneh smo se tudi, kot ste opazili verjetno, na lestvicah javnega mnenja povzdignili, povzpeli na visoko drugo mesto in vodečim dihamo za ovratnik. In danes je tukaj nov imenik, ustanovitev politične stranke. Zakaj smo se tako odločili? Na začetku so šla razmišljanja v smer, da bi preprosto kandidirali za listo, na katero bi zbrali 8000 podpore, ker smo imeli večina nas, ki smo pri tem projektu sodelovali, nekaj vrste predsodek do pojma politične stranke. Da je to po definiciji nekaj slabega, nekaj negativnega. Ne? In bolj ko se je projekt razvijal, bolj smo spoznavali, da je lahko politična stranka tudi nekaj drugega, nekaj drugačnega. Ugotovili smo, da pravzaprav se politične zgodbe ne da iti brez politične stranke. Da je to čisto legitimna in zakonita oblika organiziranosti za uresničevanje političnih idej in političnih interesov. Če ne bi imeli politične stranke, bi lahko naša lista, naši izvoljeni poslanci, naši ministri postali odrezani od svojih podpornikov. Mi vas moramo imeti in seveda tudi mnoge druge člane zato,
da nas boste nadzirali, da nam boste gledali pod prste, da nam boste sporočali svoje predloge, svoje koristne ideje in da bomo tudi z vašo pomočjo lahko gradili boljšo prihodnost Slovenije. Še en element je, ni nepomemben, zato da smo se odločili za ustanovitev stranke, smo pristaši racionalnih, enostavnih in hitrih rešitev. In če hočemo priti na volitve z našimi listami, je politična stranka najenostavnejša, najhitrejša in najučinkovitejša rešitev. Če nam je v 12 dneh uspelo vse to, kaj vse nam lahko uspe v enem ali dveh vladnih mandatih? Toliko z moje strani za uvod.